Ja. Wauw, rdeča preproga. Pričakuje se, da kaj povem. Ne? In zdaj, kaj lahko pove en prvak z računalništva, ki se je z računalniki srečil v 68. letu, skratka, prejšnje tisočletje, ki že več kot 40 let poučuje svoje študente računalništva. Ne? Kaj če tako povedati? No, lahko povem, da je name naredil velik vtis, ki so se v 80-ih letih udeležil pač delavnice British Council Education for Engineering, to je izobraževanje za inženirje. Ne? In tam ena ta glavnih stvari, ki mi je ostala v spominu, ne, poleg tega, da moraš z študenti pač interaktirati, ne, da pomembno je proces, učenje je v bistvu proces, ki se dogaja v glavi učenca. Učitelj je tukaj samo tist, ki pomaga po celi stvari. No, ja. Tole je moja predavalnica in če opazite eno posebnost, ki ni njih značilna tudi recimo za ta prostor, ne, ne, da imajo, malo se boste vidi, ne, veliko študentov ima svoje računalnike, to jaz jim dovoljujem, celo spodbujam uporabo računalnikov, telefonov, tabličnih računalnikov ne, in z njimi preko tega komuniciram, torej med predavanji se pogovarjam, ne, natančni čepo jih je 200 in to seveda pomeni meni en problem. Namreč, ker dosti, kar se zgodi, da ne uspem svoje predavanja zaključiti pravočasno, ker se pač zavlečejo. Ne. To je tipičen primer računalniške učilnice, ampak če pomislite, ali je to računalniška učilnica učencev ali je to računalniška učilnica monitorjev? Torej, bolj so to monitori ne, in zatega torej, misel ne proč z računalniki v računalniških učilnicah. To ni moja misel, ne, to je misel mojega kolega Jana Zademšarja. Ne. Ko sem videl to misel, to je bil zelo odmeven članek, lahko rečem, da je bil zelo odmeven, ne, ko ga gledam, je bilo to zame korak nazaj. Seveda nihče me ne bo prepričal, ne, da bom jaz šel iz tega, kar poznam Word in podobno stvari, da bom delil spet svoje zapiske in tukaj z klasičnim pisalnim strojem. Janez. Vendar, misel Janeza ni bila ta. Misel Janeza je to, ne, da če pogledamo, kaj se dogaja z našimi otroci v tudi gimnazijah, ne, da če malo uporabljajo računalnik, brzka po internetu in podobno, ne, to ni računalništvo. Boste lažje razumeli, če pokažem next slide, please, ne, da če uporabljaš pralni prašek, še zdaleč nisi kemik. No, seveda, pomemben je, če pomislimo, kaj se dogaja v glavi otroka, ne, recimo pomembno je, kdaj se otrok uči. Ko neko igračo, recimo razbije, jo raziskuje, ustvarja nekaj novega. In to je recimo delavnica mojega vnučka, ne delavnica, ne. Gor upaste lahko Fischer tehnik, mladi elektrotehnik, seveda potem Lego Robotics, računalnik ne manjka, manjka ena stvar, ampak potem bom povedal malo kasneje. Nekaj ni tukaj gor. Ne. In pomembna je motivacija. Ne. Skratka, tale veslač ne, je hudo motiviran, da bi prišel do otoka. Ne. Je pa res, ne, da je tudi morski pes motiviran, ker si obeta slasten zalogaj. Ne. Motivacija je torej pomembna. Ne. No in tukaj se bom spomnil svojega sina, zdaj je seveda že večji od mene, ampak včasih je bil moj sin, še je sin. Ne. Kupil sem mu tako debelo knjigo PC Bible. In enkrat pridem domov in ga najdem s to knjigo v eni roki, v drugi roki bil je tam en šesti, sedmi razred osemletka, ne. Tako je še osemletka, ne. V drugi roki slovar in brskal po njej. Ko sem to videl, sem rekel, jaz sem svoj posel naredil. In dejansko je kasneje več znov programirati in lahko rečem, ne, da v sedmem razredu osemletke je znov več programirati kot marsikater naš študent v prvem letniku. Pa pojdimo naprej, motivacija je pomembna. Ne. No, seveda, ena stvar, ki vzpodbuja motivacijo so tudi razno razne izobraževalne igre. To je tipičen primer izobraževalne igre, vidi se, da je tukaj eno sprehajanje po prostorih. Ne, in to igreco sem pokazal svojemu vnučku Markotu, bila je nedelja, živ žal po televiziji, odprem tole, ne, ni gledal, v pijami še bil, ni gledal živ žava, ne, ampak začel to igrati, skratka, ves nervozen jo začel tršvati. In seveda tukaj, da si se sprehajal, šel po teh prostorih, ne, si moral rešvati, recimo, koliko je enkrat ena, koliko je dvakrat dva, koliko je trikrat tri. Nekaj časa je to delal, potem se je pa navaličal. Torej, lahko je bilo to izobraževanje, ni bila pa igrca, ta prava, ne. No, če pokažemo morda drug primer, pred meseci sem ta istega Markota postavil pred drugo igrico, ki jo staknete sicer tudi na internetu,
Quest, ne? In tukaj se pojavil v prvi osebi, kot je mladi volk, dvoletni volkec, ki je moral potem najdet, to je nekaj moral preživeti, potem najdet volkuljo, je imenoval, verjetno po kakšni sošolki, po mojem. S časoma, ne vem, če v njih 9 mesecev nas spomnati, se je zgodilo, da je dobil mladičke, ne? In seveda vemo, da z otroci so težave, ne? In v končni fazi seveda je vzpostavil trop. To očitno je bilo motivirano, ker ga nikakor nisem mogel te igre se utrgati. Po drugi strani pa so bile to izobraževalne osebine, ker je doživljalo to, kar bi recimo spoznali pri neki biologiji ali kaj podobnega, življenje recimo volka v takem prostoru. Skratka, tukaj so bile te komponente, bi rekel, izpolnjene. Če še malo, pa tukaj se bom za hip ustavil. Torej, če pomislim naprej na svojega vnučka, ne, kaj se je dogajalo in tudi rešen problem, kaj na tisti mizi manjka, ne, skratka jasno je, da se, tudi kot vnuček pri Foxa, ne, da sem mu dol pokazal igro Scratch, pa pokazal knjigo in tako naprej, ne, in ves srečen sem gotovo, ne, da je pred par dnevi, da tako rečemo, knjigo odnesel s seboj. In v par dneh praktično vidim, da sam dela, sam razvija svoje lastne igrce, jih objavlja na internetu in podobno. Ne. Moj posel je opravljen. Je pa res, da se tukaj še morda bi ustavil okolik te simulacije, ker sem pozval povedati recimo okolik tiste njegove delavnice. Fant recimo si zmišljuje svoje stroje, zmišljuje tudi včasih, je sistematično si zmišljoval prepeto mobile in v meni je vedno najdu sogovornika, sva dobetirala, zakaj kakšna stvar funkcionira, zakaj ne. V razliko od mojega spomina, ker sem bil jaz v 7. razredu 8-letke in sem si zmislil, zanimivo napravo. Elektromotor, ki pogaja na dinamo, ki pogaja na elektromotor, vmes je pa še bicikl, perpetuum mobile. Pokažem svoji tovrščici, so bile še takrat za fiziko, ne, kaj se izumil, ne. Oh, to pa ne gre. Zakaj pa ne, sem vprašal. To so pa tehnične podrobnosti. Napačen odgovor. Skratka. No, če nadaljujemo tukaj gor, skratka, misel okrog računalniških učilnic seveda bodo šle počasi v pozabo. Zakaj? Ker danes imajo vsi otroci telefone, zdaj bodo imeli vsi tablične računalnike in tako. In seveda, prej se bo to v razredi, še naslednjo sliko, prosim. Ne. Skratka, ja, klasične učilnice bodo šle v pozabo. Ker je enostavno tehnologija mobilna danes. No, če gremo na, bližamo se še enemu odgovoru na moje vprašanje, kako sem rešil problem z svojimi študenti, ki enostavno toliko sprašujejo, da nimam časa več končati regularnih predavanj. Ja, ob 8 uri zvečer, če vidite, ne, smo se zmenili za dodatna videokonferenčna predavanja. In bilo je tam 50 do 80 študentov, imam jih vsega skrbi 200, recimo, ne, 800 obiskov, kasneje, ko so bile stvari posnete, ne. In seveda pogovarjali smo se tudi preko četa, recimo. Ne. A so bili motivirani, če so izven, bi rekel, svojega šolskega časa študirali? Seveda so bili. A je učitelj motiviran? Seveda, ker vidiš iskren se v očeh. Ni boljšega, potem bi kot pri Fox naredil vse za svoje učence. No in če gremo, bližamo se v koncu, pomembna motivacija, pomembna je morala in etika v vsakem primeru. Seveda, tudi v šoli. Ker rekel sem, da tehnologija postaja čedalje boljša in danes recimo lahko rečem, da že danes, če gledamo na perfokse pa na učence, kukor na raubarje, žandarje pa raubarje, smo perfoksi tekmo zgubili z novo tehnologijo. To bi rešitev bo verjetno predvsem v morali. Kar se pa tiče same tehnologije, pa ta je že danes tako in tako in jutri bo seveda še boljša. Da si stale, skrhojte.